Oh my god, in pol niti enkrat ne zadalo. Kako je to clean. Dobar dan, dragi gledalci in gledalke, in pozdravljeni še na mojem videu. Moje ime je Mato. V tem videu bomo spet igrali malo Fortnite, jaz ga že nekaj cajta nisem igral. Pršel je eno shotgun in pa se mi zdaj še neki stvari. Danes sem se drugače tudi odločil, da bi igral Areno, ker je že dolg časa nisem igral in imam 768 točk. Tako da ja, danes bom probal malo dvigniti svoje točke v Areni. Če me želeli podpreti, lahko uporabite kodo Matko v Fortnite item shopu, to mi res zelo pomaga in hvala vsem, ki jo upišete. Če bi porabil kakšen uvičer ali pa uvigir, pa lahko tudi uporabite kodo Mato za 15% popust. Če vam je video všeč, ga lahko lajkajte in pa se subscribajte. In ja, dobro, gremo zdaj kar lepo v igro. Ajde, pa grem jaz v en dele Salty Towers, ker že kar nekaj cajta nisem bil tam. Pa ka bo zih veliko folka, tako da bom vse ubil v easy. Evo jih, evo, že gre veliko ljudi z mani. Pridite, pridite. Evo prvi kill. Dolga tega ledera ne bi bil, pa jaz tudi kar jezen. Ajde, prvih 20 točk, dober začetek. O, ne, nisem vzel zola. Kako on dobil vsak wall? No, zedi ti, če upaš. Let's go, drugi kill. To je tudi malo nerodno, ampak mi je uspelo. Lama, let's go. Lama sred tilte, da. Dobro, zdaj imam pa velik luta, velik materijalov, velik shielda. Pa še full hitter sem. Jaz imam dele ekstra možnosti. Ok, to ne vem, koliko se bi je kaj splačal sploh. Ampak, probal sem. Oh, hi, thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. To, če bi jaz zdaj imel malo slabši aim. No, mislim, jebene. Kje je on z avtom, da ga malo posprejem z mojim? Ej, let's go, let's go. Ne vem, kva je takle delo, ampak pijem ti, editoj. Zdaj gre za res. Ne, no. Okej, glede na to, da imam sam en AK gnil, moram biti malo previden. Ej, tam ne dol shotgun, yeah, let's go. Nov shotgun, zanimivo. Daj, jaz sem tega le big SP, pa da pravim, ko ta shotgun strela. Čakajte, da ga spravim, ko to šica. Aha, okej, dobro, v bistvu lahko kar hit strela, sam ne pa lih toliko hit, kot tactical. Dobro, zanimivo, kako da pa kaj damage-a. 98 damage na dober shot, lepa. Ta shotgun bil po moj kar dober, sam rabiš biti blizu pa dober ga rabiš zadet. Kar noč je, človek. Zakaj se mi zdaj že dolg cajta nisem bil v Fortnite, ko je bila noč, kar scary postane. No. Oh my god, in pol niti enkrat ne zadanem. Se ne vem, za koliko sem ga zadeval, ampak gledali kar veliko. Koliko je to clean. Ta shotgun je clean, ne me hecat. Yo, my man, ja, daj mi to upgrade-i. Daj mi še to upgrade-i. Oh my god, ne moram upgrade-at. Joj, mogu bi shotgun upgrade-at na mese jarja. Daj mi teh malo kresniš, zato ko jaz full red kuram bajte, tako da... Hold up, wait a minute. You're being targeted, okej. Bring it on, mate, kdo me zdaj hoče ubiti. Da, ko pride, ga bom toliko ubil, da se ven ne bo videl. Tam čez je nekaj strela, jo. Sam, ko se mi zdaj tako dost delač, tako da smo. Pa ajde, bom šel pogledat, zato ko sem tukaj lih. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okej, hvala za tale kill. Zdaj pa še tamle dole en.
Ok, to je pa malo mis. Dobar, dobar bo, dobar bo. Aha, o, to je tis, ko me je hotel ubiti, ker lahko tamle gor po tredu vidiš, ja, no, če jem kar šel krok, ti se pa klele srki. Ok, dobar, ne vem, ko sem to zgrešil. No, če jaz grem, pa se mi dva vidva pol, ko te bom ubil, ok, sva zmena. Da bi me zadel klele v temle krogu gor, to je bilo mental. Let's go. Ti mi moraš še vedno plačati, ko si me hotel ubiti prej, veš, tako da... Nem te kar tako pustu izpred oči, veš. Piki, če me upaš. Ja, sej se mi je zdel, no to si zaslužil, mrš. Še tam dol je en, kaj paš ti, eh? Kaj je? No. Opa, 105, imamo ga. No, daj shotgun, zdaj už pa ti nalev svoje. Thanks, shotgun. Ole, tega primerja, ne. Fuck. Oh my god, tega bi res lahko probal ubiti, če prijem tako vzadi za njega. Daj bo to mer. Ej, let's go, gadim. Gadim! Oh shit, en je tam že na njemu. Oh, dobro, da nisem šel tja. Dobre, torej, jaz sem, pa une dva sta, pa un še tam. Tako da po moje, da kle gor nim benga, tako da šel jaz pa tole bazo sosedu. Ker zakaj pa ne, malo bom metala porabil. Opa, la, 105, easy tag, ni bad, upam, da ga un zdaj ubije. Sicer, fajn bilo, če bi ga jaz zdaj s tem snajpom ubil, ampak sej bo dobro. Kva sem ga če stale drevo zapikal. Ok, une dva sta se šla fajtat, kar je zelo dober. Jem počakal, da se te dva kle pofajtata. Ok, sta se pofajtala. In zdaj se prsnikal. O ne. O, ne! O, shit, kako sem low! Ne! Joj, ka me je zadel! Fuck! O, kjera dobra igra, človek! Tako da, to bila sem ta video, upam, da ste žijali. Res je bila zelo dobra igra. Dobil sem kar veliko točko, v bistvu več kot 200, kar je tako dosto rev. V bistvu ne, kakaj, več kot 300. Tako da ja, upam, da ste želeli v tem videu, ta zadnja igra je bila res dobra, veliko snajpov mi je. Ta zadnja, ki me je dol zbil, je bila malo tako, ampak upam, da ste želeli in se vidimo v naslednjem videu. Ajde, čau.